Intimno, ekskluzivno, po Rarëport. Ne pozabite, kjer je Bojan, je tudi požar. Spoštovane gledalke in gledalci, dobro večer. Sem Bojan Požar, vi pa gledate oddajo Požar Report. Danes je z nami poslanec Nove Slovenije, gospod Jernej Vrtovec. Pozdravljen, gospod Vrtovec. Pozdravljen. Časopisi in rokavice. Tako je. Razen, če ni še kaj tretjega od spodi, ne? Ne, nič ne. Časopisi, to je del mojega življenja in me najbolj simbolizira kot nekoč PR-ovca ene politične stranke. Ne, in ne mine dan, da jih ne bi prebral. Ne, in se veste, gospod Požar, kakšna razlika, oziroma kaj ima ta skupnega politik in muha? Ne, to pa ne vem. Ne vete. Oba lahko s časopisem ubiješ. Ne. To imata skupnega. Aha. Ali pa simboliziramo z medijem. Ne. Zaradi tega pa PR-ovci uporabljamo pri svojem delu kot rokovice, ne, ja, ki se me vedno držijo. Treba je znati delati z rokovicami, moramo delati z rokovicami, zaradi tega, da tiste, ki, pri katerih smo zaposleni, katere varujemo, tudi dobro na koncu ubranimo. Ni pa to vedno lahko. No, ampak zdaj se je govori, da ne bi pa, zdaj, ko smo že pri rokovice, da misli Nova Slovenija, da v prihodnem času sneti rokovice, ne? Včasih, ko to potrebno, je treba sneti rokovice. PR-ovec pa še vedno mora imeti rokovice. Aha, in zakaj mora imeti PR-ovec rokovice? Zaradi tega, ker je to delo zelo občutljivo in nikakor se ne sme, bom rekel, poškodovati. Rokovica tukaj pri PR-u simbolizira predvsem tole močen oprijem. Ne? Ključna pri celotni zgodbi pa je moč informacije, ki jo imaš. Ne? In to informacijo moraš ti v rokovicah delati z njo. Ne? Odvisno od primera do primera. Včasih pride prav tudi zidarske rokovice, če hočete, ne? Včasih medicinske rokovice. Ne? Ampak kot tiskovni predstavnik, to funkcijo sem počel od leta 2008 pa do leta 2014, ne? Lahko rečem, da je moč informacije tista primarna, ki te naredi, ali si dober ali pa si slep. Ne? In to, da si takšna osebnost, ki si upaš tudi svojemu nadrejenemu, to pa je lahko tudi predsednik vlade ali pa močna politična figura, osebnost, si mu upaš, zmoreš mu reči, da nima prav. To pa je tisto, kar je najtežje. Zdaj, do PR-stvo, oziroma svetovanje po stiki z javnostmi, ja. To je zdaj zadnjih nekaj let je to zelo, kako bi rekel, propulzivni poklic, takšen trendovski poklic je to, ne? Ne? E, to je fama, ne? Ampak če bi... To je fama. Če bi ljudje, ki se želijo biti... A pa nobel poklic, ne? Kot se temu reče. Ja, zaradi tega, ker določeno močen vpliv imaš. Ne? Moram pa reči, da recimo ta trenutek, recimo od PR-ovcev vlade, jaz sicer nobenega ne poznam, ne? Oziroma jih slabo... Osebno. Osebno, tako da jih težko ocenujem, ampak tisti, ki grejo študirati komunikologijo ali pa bi radi bili tiskovni predstavniki, PR-ovci, profesionalno, ne? Se velikokrat ne zavedajo, kaj to delo vse potegne za seboj. Ne? To delo je del tvojega življenja in je, bom rekel, bolj stresno, kot pa recimo biti minister ali pa poslanec državnega zbora, če želiš biti dober. Pa to kot PR-ovec pravzaprav delaš za nekoga, ne? Recimo konkretno, običajno za nekega, fizično za neko persono, ne? Recimo, konkretno. Seveda. Ne? Zdaj vi delate recimo, ste delali za predsednico stranke Ljubilo Novak, ne? Ne? Ampak to, kaj pa pomeni tudi, da ste zdaj za tega človeka, ne, kako bi rekel, dosegljivi pač 24 ur na dan. Kako kot nek šef kabineta, ne? Tako je. Ti moraš biti tudi, bo rekel, v svoje vrste psiholog. Ne? Psiholog. In tudi včasih psihiater. Za tistega, s katerim delate kako? Seveda. In medsebojno zaupanje... Skoraj da spovednik kako še. Medsebojno tudi. Ja, tudi. In medsebojno zaupanje mora biti res na enem zelo visokem nivoju. Tukaj ni izdaje. Kolikor pride do izdaje, je to polom, oziroma tudi tisti, ki je PR-o, če enkrat izda, če enkrat tudi izda recimo informacijo, ne, ki jo ne bi smel, potem je to konc celotne zgodbe, ne. Potem si slab. Ne, ne moreš nikjer več delati v tem poklicu. Ne. Pravi, tudi ta nasprotni strani imaš za vpliv odnos tudi do novinarjev ali pa do urednikov, še bolj kot do novinarjev. Ne. Na drugi strani pa imaš, predvsem moraš biti za vpliv odnos in dober odnos, tisto figuro, ki jo tako rekoč varuješ, ne, ti si njegov zaupnik. Ampak zdaj govorimo o tem tako enem političnem PR-ovstvu, ne? Ja. Ne? Zdaj, kaj recimo mora imeti potem dober človek, ki se ukvarja za stiki z javnostmi v politiki? Katere recimo, kako bi rekel, človeške, značajske lastnosti so potrebne za takšno delo? V prvi vrsti je seveda komunikativnost. V drugi vrsti pa sem že dejal sposobnost pridobivanja informacij, držanja informacij, prodajanja informacij, dobrih stikov z novinarji, z uredniki,
Kar pa vidim kot eno izmed ključnih elementov, pa je ta, da mora imeti PR-ovec politične stranke predvsem to zmožnost, da reče, na primer, predsedniku stranke ali pa, ne vem, predsedniku uprave, direktorju, ko pride sta soočenja, tokrat si bil pa slep. In da zaradi tega ne bo ta človek letel. Da si to upa reči. Ampak da se bo izboljšal, ne? Ampak da se bo tvoj varovanec izboljšal. Uh-huh. Da je to del motivacije. Do tega mora priti PR-o stranke. Uh-huh. Jaz recimo, da zdaj s tem nisem imel nobenih težav. Pa zakaj zdaj, gospod Vatovec, govorite varovanec? Se niste bodyguard, ne? Ste vendarle samo, mislim, bili ste samo rekel človek za svetovanje za stike z javnosti, ne varnostnik, ne? Če sem dejal, da mediji so tisti, ki lahko posameznika, političarko, politika naredijo, ne? Ali pa ubijajo. Kako pa ste, no, ja imam začetek, kako pa ste prišli do tega, da boste PR-ovec? Splet okoliščin, ne, recimo. Zdaj, človek si je težko predstavljati, da bi recimo v osnovni šoli razmišljali, ne? Okay, da boste pilot, še vedno nisem, da boste pilot, da boste, še vedno nisem, da to sploh obstaja. Ampak da bi PR-ovec pa ne. Ne, še vedno nisem, da to obstaja, ne. Moram pa povedati, recimo ta 2008, ko je Nova Slovenija izpadla iz parlamenta, takrat smo bili okrog Ljudmile Novak zbrani trije mladeniči, ne, Robert Tilc, ki je bil takrat predsednik Podmladka, podpredsednik Podmladka stranke, Matej Tonin in jaz, ki sem bil generalni sekretar Podmladka. In predsednica nas je povprašala, ki je bila izvoljena na kongresu, ali bi pomagali to stranko vrniti nazaj v državni zbor. In smo rekli, ja, smo pripravljeni. Ne. In jaz sem prevzel, na primer, odnose z javnostmi pri Novi Sloveniji, Robert Tilc je postal glavni tajnik, Matej Tonin je potem postal tudi podpredsednik stranke, še ko smo bili izven parlamenta. In potem smo začeli te stvari odvijati naprej. In to je bilo zelo zahtevno delo, ko je stranka zunaj državnega zbora narediti stranko pojavno, da jo ljudje sploh opazijo. Naprimer, s tem, kar se danes sooča Slovenska ljudska stranka, to smo mi vse dali čez in lahko povem, da to je ogromno truda, sploh kar se tiče odnosov z javnostmi. Pripeljeti novinarje v sejno sobo na novinarsko konferenco, da bo predsednik zunaj parlamentarne stranke nekaj povedal, če pa ni pri informacijah, to je izjemno težko. Ja, kako pa je potem vam to recimo uspelo? Mi smo naredili takrat temeljite segmentacije in zelo ciljno nagovarjali ljudi. Mislim, zdaj jaz nimam sicer predstave, koliko novinarjev ne, hodi recimo na tiskovne konference, zdaj gospoda Zidanška, ne, predsednika Slovenske ljudske, to jaz zdaj ne vem. Ne, ne. Ampak vam je očitno nekaj uspevalo, če ste prišli nazaj v parlament. Na primer, aktualnih političnih dogajanj ne moreš komentirati, ker nobenega novinara, nobenega urednika ne zanima, kaj ti želiš povedati. Ne moreš komentirati sprejemanje recimo proračuna, rebalansa. Če nisi v parlamentu. Če nisi v parlamentu, kaj ti nobenega to ne zanima. Zanimajo pa novinarje seveda takšne teme, ki so udarne. Mi smo takrat recimo začeli voditi recimo takrat Titovo cesto, če se spomnite, ne. Šli smo na točno določeno volilno bazo nagovarjati. In to se je obrestovalo kot dobro in tudi bilo je veliko zanimanja tudi pri urednikih in novinarjih, da so prišli to pokrivali. Ampak vi ste to temo, ne, kdaj konkretno, ne, to Titovo cesto, ste vi pokrivali takrat v dveh vlogah, če se jaz spomnim, ne, kot tiskovni predstavnik Nove Slovenije, ne, in kot nek občinski funkcionar Nove Slovenije, ne, drži? Predsednik Podmladka. Predsednik Podmladka, ja. Tako, v obeh vlogah, ja. To gre skupaj? Takrat je to šlo skupaj, zaradi tega, ker mi smo bili, ponavljam, zunaj parlamentarna stranka, mi nismo imeli funkcionarjev v državnem zboru ali po ministrstvih. Ne? In jaz sem takrat nastopil kot predsednik Podmladka stranke. Hkrati sem bil sicer tiskovni predstavnik, recimo vodili smo tudi eno kampanjo zdravim, to bo zbor za vrednote, vodili smo tudi kampanjo proti takrat družinskemu zakoniku. Ne? In skozi ta segment smo se mi profilirali in lahko prišli v državni zbor. Da so nas ljudje sploh imeli priložnost spoznati, kaj zagovarjamo. Mi smo nagovarjali 4% ljudi in to je bil naš cilj. Mi nismo nagovarjali 10, ne 15, ne 20%. Zdaj je to drugače. A je to potrebno potem, da se stranka, recimo, ker ni v parlamentu, radikalizira na takšen ali drugačen način, da opozori na se? Bolj, kot bi se sicer, recimo, če bi bilo v parlamentu. Da, če nima prepoznavnih obrazov, v smislu, tako kot jih je imela državljanska lista, preden je vstopila v politični prostor, ne, če nima tega celotnega pompa. Ampak se je bil Lojze Peterle, ne? Ampak že 20 let na sceni. Morate vedeti, da tudi z Lojzetom Peterletom je stranka padla z parlamenta. Ne? Hočem reči to, da je to ena izmed boljših možnosti, da se stranka ne radikalizira, ampak da se pomakne v eno ali drugo smer, bom dejal. Ne? In da zagovarja točno določena stališča in tukaj ima svojo mantro. Da ne igra sredinskosti, kaj ti ne more dobiti
kajte tukaj je prostor zasičen. In recimo zdaj ta trenutek, ker malce spremljam SLS okrog migrantov, beguncov in tako naprej. Ja, to je za njihova, ne? Kako bi rekel, to je za niša, ne? Oni se morajo tukaj, če mene vprašate, ne, če bi jim jaz svetoval, bi rekel, da se morajo postaviti na premici levo-desno. Veliko bolj desno od SDS-a, če rečemo, da ta trenutek SDS, ta najbolj desna stranka, mora SLS biti desen korektiv SDS-a. Ja, to ne vem, zdaj, katera je bolj desna, ko je tukaj sedela gospa Tomc, ne, pred enim dvema mesecema je rekla, da je najbolj desna stranka Nova Slovenija, ampak ne, ne, ona je sicer evropska poslanka SDS, ne, ampak zdaj, v redu, do tega mogoče še prideva kasneje. Ne. Sveta, Slovenska ljudska stranka zdaj greši, kako pravite, pri tej njihovem vodivanju na migransko krizo. Vidim, da trudijo se, recimo zadnjič so imeli tale zbor pri Raširnovem trgu, z protest ja, proti migrantski politiki. Ljudi je prišlo, ne? Ja, problem pa je, da morajo ljudje tukaj slediti. Ne? Ljudje morajo tej ideologiji slediti. Mogli bi prepoznati recimo ta trenutek, SLS bi mogla volilna baza prepoznati kot tiste, ki se borijo proti zdajšnji politiki vlade Mira Cerarja v zvezi z migrantsko problematiko. In to bi mogla biti SLS. Ne? Ta trenutek tega ni toliko začutiti. Ne? Je pa to težko, ponavljam, je pa to težko, kajti ne vem, kako imajo razdeljene funkcije, profesionalna politika, ali je predsednik profesionalno zaposlen, ali ima še kakšno službo zdraven, lahko pride ob devetih na sedež stranke ali ne. To je vse težko. Mi smo imeli takrat srečo, da je bila v bistvu predsednica stranke še evropska poslanka eno leto. Ne? Potem je bila na stranki in tako naprej. To je zelo pomembno, da je predsednik stranke diha stranko. Ne? Vrnitev v parlament je pa izredno težavna zgodba in jaz želim tukaj, ker smo glih pri SLS-u, im želim res se najboljše. No, zdaj, ko smo že glih pri SLS-u, ne, pa gospodu Židanšku, mislim, Bojan Šrot, ne, eden od predsednikov bivših Slovenske ljudske stranke, pa župan v Celju, ne, mi je enkrat rekel, da je strahovit problem to, ki ga on takrat še ni zaznal od začetka, pa potem videl, da je to, da nisi poklicno v državni politiki, ne, in da ne stanuješ v Ljubljani. Da se preprosto ne da voditi stranke na državnem nivoju, če ne živiš v Ljubljani. Oziroma, in funkcioniraš v Ljubljani, ne. No, to težko rečem. Ne. Ne, to je pač bilo njegovo stališče, ampak on mi je rekel, da je to spoznal. Ne? Težko rečem, da moraš živeti v Ljubljani, če hočeš biti vrhunski politik, se pa strenjam, da moraš imeti funkcijo na državnem nivoju. Ti moraš biti v parlamentu ali pa na vladi. Vsega, ker v parlamentu se dela politika, se ne dela državna politika na mestni občini Celje ali pa mestni občini Maribor. Daleč od tega. V parlamentu se dela politika, v parlamentu so novinarji, ki rabijo izjave. In tam se stvari, bom rekel, kar se političnih stvari razen. V zakulisju, ne, se dogajajo, se pravi, notranja politika v državnem zboru. In predsednik stranke mora biti, se pravi, na voljo. Ne. E, če ti rečeš, lejte, bomo prišli drug dan komentirati neko novico, ki je bila danes aktualna, to ni več potem, da komentiraš aktualne novice, ampak komentiraš staro novico, ki noben ga več ne zanima. Mm-hmm. Zdaj, pravite, postali ste PR-ovec, kaj po nekem spletu na ključi, ne, oziroma ne, tako, na nek način, ne? Ja, tako ja, je. Ja. In kaj, potem ste sosedili in ste začeli kaj, telefonirati novinarjem, kako to gre? E, potem smo začeli pošiljati sporočila za javnost, ki so bila recimo na 10 poslanih sporočil za javnost, eno objavljeno na Slovenski tiskovni agenciji. Ne? Uh-huh. In drugo je bilo na naši... To je bolj skromno uspeh, ne? Zelo skromno uspeh, ampak takrat, ki je bilo objavljeno na Slovenski tiskovni agenciji, smo zelo ploskali levo, pa smo že na enem mediju. Aha, v stranki, ne? Ja. Ne? Ja, seveda, v stranki, to je bilo... In vi ste to kaj, kot svojo delovno zmago, ne? Po tako Slovenije, je, ne? Ja. Tako je. Potem, ko smo začeli druge projekte voditi in si bil objavljen recimo, na pri poročilih, ne spomnim se, ko je naš glavni tajnik, mislim, da konc leta 2009, komentiral nabavo vodnega topa Katarine Kresal, ne? Takrat smo dobili Robert nekaj... Robert Ilc. Ja. Ja, takrat to komentiral in je bil, mislim, da na nacionalni televiziji njegova izjava. To smo nazdravljali temu uspehu. Ne? To ni bilo toliko enostavno dati izjavo za RTV, prepeljati novinarja RTV tja. In začeli smo te neformalne stike na nek način, z novinarjem. Ne, na nek način se potem, kaj bi rekel, delovni uspeh, ne, PR-ovca se meri po tej minutaži, oziroma sekundaži, recimo, ne? Na televiziji, na radiju, na spletu, ne vem, v tiskanih medijih in tako dalje. Ne? Koliko je, recimo, tist vaš varovanec noter, toliko uspešnejši se vira. Koliko ima pozitivnih, koliko pa negativnih objav. Pozitivni in negativni. Ne? Ja. Bom pa še nekaj podaril. Ne? Ja. Zelo lahko je delati PR v fazi ofenzive, v fazi napada, v fazi lepih stvari, ko se ti dogaja. Ne? Ampak dobrega se pa spoznate, ker mora nekoga braniti. Ko mora biti tudi, bom rekel, cleaner. Ne? Ko mora tudi kaj čistiti. Ko pride, ne, bodi si direktor, ne, prave podjetje ali pa politik, ne? Tudi napaden. Pa ga moraš v tistem trenutku
ubraniti. To verjamem, da je teže. To je veliko teže in jaz mislim, da se tukaj spozna enega dobra. No, se vrnemo k temu takoj po oglasi. Oglasi. Spoštovane gledalke in gledalci, dobrodošli nazaj v oddaji Požarje pot. Pogovarjamo se s poslancem Nove Slovenije, gospodom Jernejem Vrtovcem. Skratka, teže je braniti kot napadati, ne? Absolutno. Ampak povedite mi, v tem političnem PR-stvu ne obstaja to pravilo, kot je šlo v biznisu. Vsaka reklama je dobra, ne? Tudi če je negativna, recimo. Ne? Pa vsaka objava je dobra, ne? Ne, to ne drži. Ne drži? Ne drži. Za politično stranko to težko rečem. Zaradi tega, ker recimo, ko gledamo raziskave javnega mnenja, segmentacijo volilnega telesa, kako ljudje reagirajo ob slabih objavah, naprimer, bom spomnil na Karla Erjavca, pa njegovih objavah glede vikenda, veliko pojavnosti je imel Karel Erjavec. Ne? Ampak ljudje so začeli negativno razmišljati o Karlu Erjavcu kot tistemu, ki se bori za penzije, ki so zelo nizke, za pokojnine, hkrati pa ima vikend v Istri, v Umagu, ali kjer že. In recimo te objave njemu niso koristile. Ne? Se pravi, negativne objave, bom rekel tako, ne koristijo. Tukaj ne gre za isto usporednico. Ne morem tega reči. Ampak zdaj recimo kot dolgoletni strokovnjak za to, lahko vi recimo že naprej tako nekako ocenite, ne? Kaj je zdaj pozitivna, ne? Pozitivna omemba oziroma kaj je to negativna omemba. Ker se pozitivna vredna ne pomeni to idealiziranje popolno, ker to je danes težko pričakovati v medijih, ne? Razen pač ne, v nekih strankarskih medijih. Ne? Seveda, da te analize potekajo, se da analizirati, ne? Čeprav včasih padaš v temo. Ne? Jaz zdaj vidim, ko gledam... Ne sprašujem zaradi tega, no, ker recimo, pač, bom rekel, po neki moji presoji, ne? Recimo stranka Mira Cerarja ali pa recimo Miro Cerar, ne? Pač recimo, če pustimo zdaj te zadnja dva, tri tedne, ne, po tej aferi s temi dodatki, je imel kar udobno pozicijo v medijih. Ne? Mislim, relativno zelo, zelo udobno, bi jaz rekel. Ne? Zlasti, če primerjam z nekaterimi drugimi politiki. Ampak Simona Kustec Lipica, ne, ki je on tako sedela, vodja poslanske skupine SMC, ki je sedela tukaj na tem stolu, ki zdaj vi, ne, je razlaga, da so mediji strahovito kritični. Ne? O Miru Cerarju, o njeni stranki, no, oni imajo celo študijo, kako je neki 90% informacij, ne, naperjenih medijskih, ne, o SMC, negativnih. Ne? Hoče reči, da so različni občutki, ne? Kako vi kot politiki recimo dojemate, ne? Jaz mislim, da vašo omembo v medijih. Sploh ni problem, če so politiki oziroma če so mediji kritični do politika. To sploh ni težava, to je sestavni del tega posla. Vse v Ameriki je to še huje. V Ameriki so, ne vem, ali pa v Zahodni Evropi so novinari vedno kritični do politikov. Vedno kritični. Samo v Sloveniji imamo pač to navado, morda še iz preteklih časov, da mora biti slamca pa vata okrog politika. Ne? Ja, tega več ni v današnjem svetu. Tega več ni. In tega se mora tudi v SMC-u enkrat zdogovediti. Ta trenutek pa ni zmožnosti, da obranijo vsaj medijsko teh napadov, glede na to, kakšne napake delajo. Uh-huh. A ni včasih, se da v politiki v tej strategiji odnosov z javnostmi, ne, bom rekel, se odloči za takšno taktiko, noč ne rečemo, počakamo, da gre stvar mimo, se je slej, ko prej bo šla stvar mimo, pride neka nova afera in tako dalje. Ne. Boš biti tiho, mirno in ko. Je to možno v politiki? Ocent je treba veličino te afere. Ne. To je treba ocent. Sam, mislim, določeni standardi so postavljeni. Jaz sem pa pristaš tega, da treba čim prej temo po domače rečeno ubiti. Ne. Čim prej komentirati, zapakirati, pa pustiti, pa gremo naprej. Čim prej, komentar za vsako ceno, čim prej. Jaz potem, mislim, da čim prejšen komentar in... To je vaša strategija. Ja, mislim, takoj reagirati, takoj komentirati, takoj urediti stvar. Mm-hmm. Takoj urediti stvar, kjer je problem. Se pa poudarjam pa, odvisno od veličine afere, odvisno od tega, zakaj gre. Ne? Zdaj, če gre za eno narobno glasovanje v državnem zboru ali karkoli, ali pa če gre za neke dodatke, kot gre pri Mramorju, je stvar popolnoma različna. Ampak ravno Mramor in njegov PR je primer, kako se ne dela. Kako se ne dela. Jaz bi recimo ta trenutek PR-ovce na ministrstvu za finance, ne vem, če bi bil jaz... Ne poznam nobenega PR-ovce. Jaz tudi ne poznam tam nobenega, ampak če bi bil jaz minister za finance ali pa vodja PR službe vlade, bi te ljudi odpustil. Kajti takšne sramote si človek ne more delati, kot si jo Mramor naredil. Da je šel komentirati, sklical novinarje, pričakovali so, da bo nekaj povedal, pa je povedal to, da bo vračal 3000 evrov v obrokih, ne, v naslednjem letu. Ne. In zgodba se zdaj odvila do tega, da zdaj pa bo 20 tisoč evrov vrnil naenkrat. Ne. Zapravi, to je napaka njegovega fiasko,
Seveda, tisti, ki mu svetuje, je ta trenutek popolnoma neverodostojen, da mu lahko svetuje finančnemu ministru, ki je stebr vlade, ki je motor vlade, ki mora biti verodostojen. In obstajajo samo dve opcije. Ali ga Mramor svojega svetovalca ne posluša, torej svetovalca treba zamenjati, politik mora poslušati svetovalce in če politik ne posluša svetovalce, potem sledi pokop, ali pa drugič svetovalc mu to svetoval, da to naredi. Ne? In če mu je to pa svetoval, pa sveda ga je treba enako zamenjati. Takih stvari se ne dela. Nasploh, ko pogledam komunikacijo tudi pri kakšnih drugih na ministrstvih, tudi vlada, ne? Tako vizualna komunikacija, kot tudi sicer retorika, kakorkoli po javnosti, ne gre. Ta trenutek je res to našipi. Malo ste privošljivi, ne? Nisem privošljiv, jaz bi z veseljem jim pomagal in moram tudi povedati, da mrskešnemu v državnem zboru, dan tudi daj na svet, če prihaja SMS. Pijavski na svet. Ja, to moram povedati. Recimo, je bil enkrat na enem soočenju na temo ministrice za zdravje in poslanec SMC, pa smo bila skupaj tam, pa sem odjavil, ne moreš tega obraniti. Ne moreš tega obraniti, škoda, ker sploh greste v oddajo. Ne, ker oddaja je tako nastavljena, da tega ne moreš obraniti ministrice za zdravje ob vsem tem, kar se dogaja z Baričičem. Ne. Tema bila pa Baričič. Baričič je bil taka zgodba, ki jo je vodila ministrica, ne, in je bila za njo odgovorna, da tisti, ki je šel zagovarjati to zgodbo, ja. ni možen obraniti. Ne. Jaz mislim, da so bili kar pripričani, da bo Baričič ostal direktor kliničnega centra. Jaz sem Baričiča srečal enkrat takrat, ko je bil imenovan za vršilca dolžnosti. Sem ga srečal v ljubljanski restauraciji Pen in mi je kar rekel, takrat se mi je predstavil. Prvič pa se videlo v živo, mi je rekel, gospod Požar, to se lahko piše kar hoče, ampak jaz bom še 20 let direktor kliničnega centra, pa ni bil potem niti en dan. Ne? Tako da očitno so imeli, ja. So podcenevali ne? Neke vrste reakcijo. Ne? Ja, so podcenevali. Jaz moram povedati, da sem tudi z njim govoril v državnem zboru, ko prihajal na sejo in je bil prepričan, da bo direktor, ne? In da se bo usidro. Ampak veličina celotne afere, njegovih zaslužkov v preteklosti, njegovega dela v preteklosti, je bila takšna, da tega mediji niso spustili čez. Vsak medij je nekaj našel, bi šlo, rekel na tvoj Baričiču. Ja. Tukaj je bil, izjemna količina te ponudbe. Tukaj je bil skupen cilj. Ne? Izjemna količina. Povejte mi še eno vprašanje, imam povezano z PR-stvom. Kako pa je zadelati z slovenskimi novinarji? Ej, so različni, verjetno. Ne? Tu je treba po mojem vse upoštevati. In narav medija, in značajsko lasnost, ne? In te razne, kako bi rekel, okoliščine. Ne? Značajsko lasnost posameznih novinarjev, novinark, recimo, in tako dalje. Ne? No, bom tako rekel, delate v redu. Ne? Imate verjetno te telefonske številke, ne? Vse zasebne, posebne, kako, ne? Mobilne in vse te stvari. Ne? Imamo osebne telefonske številke, pa nekaterimi smo stkali recimo zasebne ste na dobre vezine. To drži, pa z uredniki. Ne? Ampak prej ste mi rekli, da so pomembnejši novinari, ne? Ne, uredniki so pomembnejši. A pomembnejši? Ko sem jaz pa to preslišal, kako? Urednik je tisti, ki pač... Mislim, s kom se bolj, kako bi rekel, splača delati kot PR-ovcu? Z uredniki. Z uredniki. Zato, ker na uredniških sestankih na televiziji se postavijo zgodba. Ne? Potem druga zgodba so seveda ekskluziva, ki jih pripeljajo recimo v časopisu zjutraj, potem pa delajo cel dan ali pa še en teden na televiziji. To so določeno sporednice, recimo zjutraj začne dnevnik z neko temo, potem pa dela Pop TV pa Svet na kanalu A zvečer. Ne? Ampak z uredniki ta odnos je zelo pomemben. Bi pa podaril to stvar, kakovo sicer pada, predvsem pri novinarjih, kar se vsebine tiče. To pa moram povedati, recimo nekoč so na teren hodili zdajšnji uredniki, ne, ki sem jih tako gledal kot veliko bolj vsebinsko podkovane, kot pa nekatere zdajšnje. No, zdaj pa hodijo mogoče zdajšnje bodoče uredniki, ne? Ampak kakovost v dojemanju vsebine pada. To kaj hočete reči, da se recimo v tem vašem obdobju, odkaj ste videli tako v politiki, spremenila generacija, kako ljudi, ki hodili na tiskovne konference? Mislim, zdaj bom malo pristranski, ne, pa bom imel nekoč vprašanje na novinarsko konferenco Katja Šeruga. Že sama njena pojavnost na novinarski konferenci je bila določena teža, da tukaj pa gre za neko temo. Ne. Tako če hodila redno, ne vem, Tanja Starič, ne, tako dalje. So hodile te, bom rekel,
džombe, ne, tako rekoč, novinarske džombe po terenu, ki so imeli določen mnenjski vpliv, izobražene novinarke. Danes, bom rekel, pa tudi vsebina, predvsem pri podajanju vsebin, včasih se mi zdi, da grejo pred kamero na vklopih, povejo to, kar so se naučili na pamet povedeti, ne, globjega dojemanja ozadja, pa ga ni, ne. Se pravi, da bi globljega dojemanja vsebine, problematike dotičenega problema, ali pa problematike afere, karkoli, se pravi, da se bi nekdo res, recimo, migrantsko problematiko, z njo se res ukvarjal in jo delal to temo. Pa vidimo, da enkrat dela en novinar, enkrat dela drug novinar, tret novinar, ne. No, to v tujini, recimo, to tako ne gre, ne. Vi imate novinare specializirane, recimo, gledam v Nemčiji, na CDF-u, to je migrantsko problematiko pokrivajo trije. To so stalno na tej temi in jo poznajo do bistva. Ampak kaj je zanimivo, ne, prej, kaj ste rekli, te tiskovne konference, ne, zdaj, pa nas je bolj tako, ne, te mlajše novinarje hodijo na tiskovne konference, tu ni neka posebna ambicija ali pa želja iti na tiskovno konferenco, ne. Medtem, ko je v Ameriki, recimo, ne, tist, ki je korespondent iz Bele hiše in da lahko tam sedi na tiskovni konferenci, to je praktično največ, ne, kar lahko v ameriškem tem političnem novinarstvu doseže. Razen potem kakšni komentarji o kolumnistov in tako dalje. Ravno o tem sem govoril, jaz nimam nič proti mlajšim novinarkam, novinarjem, problem pa je ta zgodovinski spomin. Ti težko danes, da se recimo v politiki ponovno pojavi Gregor Golobič, ne, pa ima novinarsko konferenco, ne. Te novinarke, ki so danes prihajali na novinarske konference, se ne spomnijo niti, kaj je naredil na robe Gregor Golobič leta 2008 v zvezi z lastništvom v Ultri. To je ta problem. Primer, starejši, ki hodijo recimo v Ameriki, hodijo na novinarske konference, da tam primijo tistega politika, pa ga obesedno zmasirajo. Ne? Imajo to želje, je ta želja. V Sloveniji pa žal ne. In tukaj jaz vidim ta problem v odnosu do tega, ali se lahko kakšen politik, ki je izredno močen politik, sploh še na nasprotni strani nekoga tako boji. Boji neprijetnega vprašanja. Ženski poklic postaja precej, ne? Novinarstvo. Vsaj na televiziji, ne? To za PR-ovce v redu. To je za PR-ovce v redu. Za moške PR-ovce, kako? Ne? Fajn je delati, ne? Fajn je delati, ja, bolj prijetno pa tako, ne? Ne. Se da, kaj so bolj, kako bi rekel, se da bolj oblikovati, ne, novinarke, kot pa novinarje, kaj? Ne, s tem moram biti korekl. Jaz lahko povem, da recimo pri novinarjih nikoli jih ne delim levo, desno, to je prva stvar, sploh pa ne po spolu. Da bi rekla, levo, desno, misli politično. Pa to, ja, to, no, ampak se, ve pa se, lahko, kateri novinarji so komu malo bolj naklonjeni. Mislim, če pa tega ne bodo ja, priznali, ne, ampak se pa vse, ve, ne, ja. Recimo na spletni strani, ki jo jaz vsako jutro to prvo prežgem, recimo to je požarreport.si, ne, recimo ste parkrat omenili Zorana Potiča. Jaz moram priznati, Zoran Potič, jaz z njim odlično sodelujem, recimo. Pa je morda tudi po njegovih tweetih sodeč, malce bom rekel, bolj levo usmeren, ali pa je levo usmeren politik, novinar. Ampak jaz z njim nimam nobenih težav in gremo na kavo, gremo na kosilo, če je potrebno. In ta nivo je treba vzdrževati. To je sestavni del, ne? Kaj ti pri nas imamo tudi novinare, ki se grejo pa fajte, politike, ki se pa grejo te borbe z novinarji, ne? Ete, novinar ima konec koncov vedno prav, ne? On ima moč pisala in moč poročanja. In takšna slika, kot bo šla slika zvečer na televiziji ali pa naslednji dan v časopis, takšna slika o politiku ali pa komorkoli drugemu bo šla v javnost. Ne? Se pa strinjate verjetno s tezo, ne, da se je zgodilo samo to, kaj je v medijih. Ne? Če ni v medijih, se pač ni zgodilo. Ne? Absolutno. Se je za politiko. Danes so minili časi, ko je naprimer na Prečernovem trgu kandidat za predsednika države zbral 10-15 tisoč ljudi, in je šel nastopati in ogovarjal množico s svojim političnim programom, to danes minilo. Na eni strani je politik, vmes je kamera, pa tisk, in na drugi strani so množice. In kar slišijo ljudje na drugi strani kamere, na drugi strani pisala, to je to. To je to. In ni več tega, da boš čist bral po trgih in ulicah po Sloveniji, to so nekateri politiki lansko obdobje skušali doseči, da jih boš na ta način prepričeval v svoj prav, ali pa v svoj program. Danes je delo z novinarji ključnega pomena. Časi, drugi so minili. Gospod Vrtovec, kaj pa te govorice, pa te, mislim, pa te informacije, karkoli, no, da je velika večina teh zgodb, ne, ki pač pišejo, pa poročajo novinarji, zrežirani, politično, tako ali drugače, da so vse zrežirane, plasirane z nekim določenim namenom, nekim določenim političnim ciljem in to. Je to drži? Oziroma, koliko to drži, če sploh drži, no? Sveda drži, ne. Določene zgodbe so zrežirane, določene niso zrežirane. Moram povedati, moč ekskluziva je izjemna. PR-ovec
ki ima informacijo in ki jo zna dobro unovčiti, je visoko ocenjen ali pa dober, dober je opravil svoj posel. Ne? In moč informacije bistvenega pomena. Eno so politična ozadja, drugo so pa predvsem pomembnejša ekonomsko-gospodarska ozadja. In tukaj se dogaja, tukaj se dogajajo te afere, ki so ključnega pomena. Pri politikih, bom tako rekel, to so, bom rekel, bolj skoraj že obstranske stvari. Ne? Kar se pa tiče ekonomije, gospodarstva, to se v zadnjem času je izredna pojavnost teh afer. Ne? In da se da že približno vedeti, ne, tistim, ki ima, rekel, ki pozna, ne, to situacijo, kdo recimo stoji ne, za kakšnim člankom. Odvisno, kdo ljubi. Napiše kaj, ne, potem pa se da videti. Ne, ne bomo o imenih, ampak... Ja, razumem, ampak nas pogovoriva, kako to je. Se da ocent, oziroma lahko zožemo nabor, kdo je dal določeno afero ven, zelo ozek nabor. Ne. Sploh tukaj ni nobene težave. Odvisen od medija, odvisen od novinarja. Skoraj da materialno dokazljivo, kako ne. Ja, mislim, materialno težko dokazljivo, ampak... Ne pravim, da skoraj da materialno dokazljivo. Ja, lahko zelo hitro sklepamo stvari. To se pravi, se mogoče strinjate recimo s tezo Rada Pezdirja, ne? Da je ta afera dodatki, ne? Mramor in tako dalje, ne? Ta afera visoko šolstvo, zrežirana znotraj te vladne koalicije, ne? Kjer se gre za spopad, za položaje, za interese, denar, poslovne odločitve in tako. Jaz to tudi tako ocenjujem, v tem primeru kot Rado Pezdir in tudi pretekle afere, kjer so padale vlade, Gregor Golobič, Katarina Kresal. To so bili boji znotraj leve koalicije. Enako se zdaj dogaja. In zaradi tega pravim, ta koalicija ni opozicija tista, ki koalicijo ogroža, ki ima 52 glasov. Ne? Koalicija samo sebe ogroža. In tisti trenutek, ko bo naprimer SD, tudi zaradi teh afer, ki so zdaj, presegel po anketah javnega mnenja SMC, pa bo to ta preseček držal vsaj 2 meseca, 3 mesece, takrat se bo koalicija začela zelo, zelo še bolj načenjati in dogajali se bo prestopi poslancev SMC-ja kam drugam. Ne? Kaj pa to, da je ta ocena, da je približno, prešujem pač, ker ste poznavalci politike in medijev, da je recimo, ne vem, 80-90% medijev v Sloveniji v rokah levice, ne? 10-20% pa v rokah desnice. Ne, jaz te teze ne kupam. No? Lahko so novinari, mediji politično opredeljeni ali pa odgovorni uredniki, ampak jaz ne morem reči za komercialne televizije, da so v rokah levice ali desnice. Pop TV, ja, na primer, zakaj bi bil Pop TV v rokah levice? Zakaj? Se ima ameriškega lastnika. Sodeč po lastniku ni, ne? Ja, ja, sodeč po lastniku daleč od tega, da bi bil. Ne? Še bolj pa to velja za Planet TV, ne? Recimo, teh lastnik je, točno ja, tako. Ja. In jaz ne bi na ta način, jaz podarjam delitev ne, na levo, desno, novinarje pa televizije, je ta trenutek popolnoma nesmiselna. Kajti vidimo primere, kako jih tudi nekateri, bom rekel, levi politiki dobijo od tako imenovanih levih medijskih hiš. Ne. In pa se potem smo že pri tezi Rada Pezdirja, ali kako ne? Redno, ampak jaz ne bi na ta način delil medijskih hiš. Kako pa Slovenska tiskovna agencija, ki je Minga dela kot novinarka vaša sestra? Tam verjetno še bolj poznate, ali kako? Ne, mislim, poznam novinarje Slovenske tiskovne agencije. Moja sestra tukaj, pač, ona tam zaposlena že pred tem, ko sem jaz PR-ovc postal. Predno ste vi prišli, ja. Ja, tako je, tako da ona je dal časa v tem poklicu in imamo zelo profesionalen odnos. Ne, kar se tiče, bomim, ja, kar se tiče, ne, to moram vedno povedati, kar se tiče predvsem mojega dela pa njenega dela. Ne. Drugo so pa družinska sreče. Zakaj ste potem šli v politiko? Ker imam občutek, da vas, mislim tako, rekel, izvoljeno politiko, ne? Ker imam občutek, da vas PR-ovstvo kar veseli, ne? Ja, PR-ovstvo me res veseli in bi, ne bom rekel, da se nikoli več ne bom vrnil nazaj. Ampak zdaj imate tam novinarja financ, ne, na vašem delovnem mestu, ne? Bivšega novinarja financ. Se zadovoljni? Izredno dobro opravlja svoje delo. In mislim, da sem dobil pravo nadomestilo. Aha. Pa vi ste bili pravico, da ga pripeljete, ne? Poiščete naslednika. Mislim, jaz sem dal tisto besedo, da je to dober kader. No? In, mislim, da so v stranki tudi vsi ostali s predsednico na čelu z našim Maticem Cvelberjem zadovoljni. Skratka, zakaj ste šli potem v politiko? Direktno? Ker ta notranja želja, ne? Notranja želja... Oblasta, kako? Ne, notranja želja, da skušaš narediti res, skušaš narediti nekaj dobrega za ljudi. V smislu, zdaj pa imam škarje in platno.
sem v državnem zboru, lahko predlagam zakone, lahko komentiram, lahko delam izredne seje, opozarjam na napake, tudi na gospodarske težave in ta želja me je pripravila do tega. In to je bila od nekdaj moja želja. Že preden sem sploh vedel, da poklic tiskovnega predstavnika pa PR-ovca obstaja. Recimo, v srednji šoli sem si želel biti poslanec državnega zbora. Aha, to si pa želel? Ne, ja, hotel sem biti politik, ne, ampak poslanec. To je poslanec, pa zanimivo, ne, ampak vsem, mislim, zanimive želje, ne, srednje šolca, ne. Ampak, gleva, se vrnemo ob temo, pa takoj po glasih. Spoštovane gledalke in gledalci, dobrodošli nazaj v oddajo Požarje pot. Pogovarjamo se z poslancem Nove Slovenije, gospodom Jernejem Vrtovcem. Skratka, poslancem, ne, ste povedali pred oglasnim lokom, ki se mu je osrečna srednje šolska želja, da postane poslanec, ne? Mislim, poslanec. Želja, da postaneš politik. V smislu delo za skupno dobro ljudi. In ena izmed stvari je pač, da kandidiraš za poslanca, če hočeš biti, pač se ukvarjati s politiko. Ena izmed možnosti in recimo se tudi ostali ministri kandidirajo za poslance državnega zbora, ne? Ena pač moja želja, recimo, že od konca osnovne šole je bila, da se aktivno ukvarjam s politiko kot tako. Ne? In to, tudi po zaslugi Ljudmile Novak, mi je bila ta želja uresničena. In te svoje, kako bi rekel, te svoje povezave, naveze, kontakte z novinarji ste prinesli, se zadržali ali ste jih dali vašemu nasledniku Maticu Cvelbarju? Kako ste to naredili? Ne, Matic ima veliko kontaktov, tudi sem jih jaz posredoval, nekih je imel že prej kot novinar. Moram pa povedati, da sem vse kontakte še obdržal in da se še vedno tudi kot politik srečujem, zelo rad srečujem z novinarji, uredniki in tako rekoč tudi še vedno en del mojega življenja posvečam temu. Ne? Zdaj, ta Nova Slovenija, ne, je to na nek način fenomen, ne, ima približno, kako bi rekel, precej manjši doseg, ne, kot stranka tukaj, kot imajo recimo podobne stranke v Evropi, ne, recimo v Nemčiji, naprimer. Ne. Imate liberalni program, ne? Kar mi nekateri, ki liberalni gospodarski program, ne? Ne? Kar mi nekateri, ki zdaj ustanavljajo te liberalne stranke, trdijo, da je to program, ki ste ga v bistvu po nesreči prevzeli, ne? Zaradi nekih aktualnih nekih političnih okoliščin. Ne? In zdaj, tukaj ste nekje okoli 100 tisoč voljivcev, ne? Približno, ne? Recimo, ne? Čeprav, danes kolega Andraž Zorko iz Valikona prav, da imate nekaj domet, do 200 tisoč voljivcev celo lahko, ne? Ampak pravega preboja pa nekako ne naredite, ne? Nekje je skozi caplate tam nekje, na teh procentih, ne? Kaj vam zmanjka? V celoten kontekst je treba vzeti politično predelevanje v Sloveniji, ko so tako, ne? Naprimer, tudi na naši, bo neko desni opciji so bile do nedavnega, dokler recimo Nova Slovenija ni prevzela tega liberalno-ekonomskega programa, so bile silne težave in večkrat so nas recimo stavili hmal tudi na levico v odnosu do gospodarstva, če želite. Tukaj, recimo, če primerimo z drugimi državami po Evropski uniji ali pa po svetu, krščansko-demokratske stranke, kjer so vodilne, vete, Nova Slovenija se stoji na dveh stebrih. Prvi stebr, tradicionalne konzervativne vrednote, ohranjanje teh vrednot in drugi stebr, ekonomija, gospodarstvo, odprto gospodarstvo, svobodno gospodarstvo, liberalen ekonomski program. In to je to socialno tržno gospodarstvo, ki je porok za uspeh. In Nova Slovenija na tem dveh stebrih se sloni. In recimo doseg teh 200 tisoč volilcev potencialnem dosegu. Ja. Vi morate vedeti, da ni to toliko enostavno tudi zaradi zgodovinskih dejstev, vseh napak, ki jih je tudi desna opcija naredila od leta 90 naprej, ali pa od leta 92 naprej. Pa tudi ena ključen problem je v tej naši državi in sicer, da se ne opredeljujemo, tudi kampanje se ne vodijo v odnosu do programskih usmeritev, do programu, ampak do oseb, do liderjev. In naprimer, no, to je običajno sicer, ne, v politiki, ne? Ne, to je običajno za Slovenijo in ta trenutek bo neko to škodi Novi Sloveniji, ki ima izvrsten program. Mi, ona desna opcija, recimo, se opredeljuje... Kaj, pa nimate pravega liderja? Ne, mi želimo, bom rekel, ne upeljati neke nove politične kulture, ampak upeljati v to, da je program tisti, ki bo dal ljudem boljše življenje, če želite. Da je program tisti, ki ga je potrebno oceniti na volitvah, ne pa čustvene karakteristike do posameznega liderja. Jaz lahko ta trenutek ocenujem, recimo, Janeza Janšo, ne?
sicer izjemno dobrega politika, ki je v preteklosti pač seveda veliko naredil za Slovenijo, ne? Ampak ta trenutek on škodi desni opciji. Zaradi tega, ker nas se veže 75% tistih, ki mislijo njega negativno. In 25% ali pa še manj jih nagovarja in misli o njem pozitivno. In nikoli ne more opcija, če bo to bil lider opcije, na podlagi teh odstotkov zmagati. Pa kaj bi potem vi recimo konkretno njemu predlagali? Mislim, jaz njemu težko kaj predlagam. Ne? Z opcijo v celoti pa bi predlagal, da se končno posvetimo ne medsebojnim bojem posameznikov, ki se vlečejo že od osamosvojitve naprej ali pa od Demosove vlade naprej. Ne? Ampak da se posvečamo gospodarstvu in ekonomiji na eni strani in ohranjanju nekih vrednot na drugi strani. Recimo v Nemčiji bo CDU s kanclerko Merklovo ali pa brez kanclerke Merklove stranka, ki bo vedno kandidirala za prevzem oblasti. In, ni tukaj... in to je zdaj neka situacija, nek požaj, v katerega bi zdaj... Jaz bom trdil takole, da v Sloveniji smo... Včasih imamo občutek, mislim, pač takšno je pač nek moj subjektivni pogled, včasih imamo občutek, da ste v Novi Sloveniji premalo ambiciozni. Ne, v Novi Sloveniji smo ambiciozni, predvsem programsko. Takega programa, kot ga ima Nova Slovenija, ga je desnica še nikoli ni imela. To je bil temeljni preboj. Poglejte, pač to je dobrega programa. To je dobrega programa, pa predvsem vsebinsko opredelitev smo iskali. Lejte, recimo SDS. SDS je bila nekoč socialdemokratska stranka, ki je spadala popolnoma v ekonomskem smislu v nek drugi blok. Bom rekel, simpatizirala je socialisti, Schröderjevimi socialdemokrati iz Nemčije. Ne? Se pravi, popolnoma nič ni imela skupaj z vrednostnimi sistemom v odnosu do ekonomije, kot pa ima recimo Nova Slovenija. Da, zdaj SDS ta program, bom rekel, ga kupuje tudi. Zaradi EPP-ja, vključenosti torej v Evropsko ljudsko stranko. Ne? Ampak Nova Slovenija je ta trenutek s tem ekonomskim programom naredila preboj. Preboj pa ne samo zase, ampak preboj za celotno opcijo. Številka še ni videti, ne? Vete, jaz mislim tako. No, recimo, ja. Veste, kako reče dober napadalec v nogometu? Jaz bom šel tja, kamor bo žoga. Ne tja, kamor je žoga. Ker bom tja prišel, kamor je zdaj žoga, bo morda že zgubljena. Slejko prej bo Nova Slovenija tista, ki bo zabijala gole. Slejko prej bo ta napadalec, bo žoga tja prišla in bo... Slejko prej pomeni kaj, gospod Vratovec? Kaj to pomeni, slejko prej? Jaz mislim, da na podlagi zdajšnjih analiz in zdajšnjih raziskav Novi Sloveniji se obrestuje, da je vsebinsko tako obogatila s tem ekonomskim programom in da bo recimo naslednje volitve, kakšnekoli že bojo državnozborske lokalne, zabila gol v smislu izboljšanja svojega rezultata. In jaz računam na 12%. To je domet Nove Slovenije naslednje volitve 12%. 10 poslancev, ne, približno, ne? 10 poslancev, med 10 in 15 poslancev Nova Slovenija naslednje volitve dobi. Ok, vas bom malo držal za besedo, ne? Povejte mi, spal, interpelacija proti Erjavcu je že v tej funkciji. Proti zunanjemu ministru Erjavcu. Ampak malo samo še 2 minuti do konca, tako da mora to vprašanje razčistiti. Ne, vse poteze, ki jih Nova Slovenija dela, so v funkciji tega, da dobimo naslednjih volitvah 12%. Interpelacija Karla Erjavca je predvsem dobra v smislu... Govorim za tega, ker se je to nekaj zdaj na koncu izteklo, kada je to zdaj popad med Novo Slovenijo in Karlom Erjavcem, ne? Pa niste samo vi vlagali interpelacije, ne? Ne. Vete, ta interpelacija je dobrodošla zaradi tega, ker mi potrebujemo boljšega zunanjega ministra, ki bo bolj kredibilen in ne bo delal v korist Hrvatov, kot dela to Karel Erjavec, dokazljivo. S svojimi izjavami, ki niso izjave, ki bi bile vredne nekega resnega diplomata, ampak so izjave, ki so vredne, ne vem, cenjenega politika, nekredibilnega. Ampak dvomim, da boste dobili, ne, interpelacijo, da boste zmagali, kar zadeva. Ne rabimo... Nova Slovenija ne rabi zmagati, more pa predsednika vlade z interpelacijo opozarjamo, da ima napačnega človeka na mestu zunanjega ministra, ki dela Slovenijo popolnoma nekredibilno v zunanjem svetu. In jaz zaradi tega ne predsednik vlade oceni, ali ga bo še vedno imel za svojega zunanjega ministra. Druga stvar pa je tudi, Erjavec, če pogledate raziskave javnega mnenja od te vložitve interpelacije naprej, izgubil že veliko podpore in je bo še naprej izgubljal, kaj ti vidi se, da je politik, ki ima kar težek nahrbtnik. To se pravi, interpelirani Erjavec je za vas dober Erjavec, ne? Približno, ne? Je manj pa verjetno za Slovenijo, ne? Ne, to je predvsem slab zunanji minister. Še par sekund, če malo do konca, gospa Ljudmila Novak ali Matej Tonin na naslednje volitve? Kdo bo vodil stranko?
To se bo predsednica Ljudmila Novak odločila. Ona je predsednica in kakor se bo ona odločila, tako bo prav. In kam se nagiba? To pa morate njo vprašati, ampak... Ja, ampak... Ne vem, kam se ona nagiba, jaz mislim. Ne vem. Lahko je poprašam. A je usoda gospoda Tonina povezana, politična usoda njegova povezana recimo zdaj z uspehom interpelacije proti Karlu Erjavcu? Ne. Zakaj bi pa bila? Ker se je pač precej izpostavil. Ampak interpelacijo, kar se tiče dela ministra, vodi predsednik OZP-a, to je Jože Horvat. Ne? Da Matej Tonin se je samo izpostavil z nekim zapisom na svoji Facebook strani, ki so ga mediji sveda pograbili. Ne? Ampak drugače pa je celoten projekt Jože Horvat. Dobro, gospod Vrtovec, hvala, da ste prišli v studio. Jaz bi vam sicer prihodnji priporočil, da bi prinesli tudi kakšno drugo medijsko platformo. Ne? Spletne studije. Ne samo časopise. Ne? Želim vam veliko uspeha. Dragi gledalke in gledalci, to je bilo za danes vse. Vidimo se prihodnji teden v istem času in ne pozabite, ker je Bojan tudi požar. Hvala.